Jaz uporabljam poudarjam prvi jutranji vlak, ki gre iz Postojne 4 pa 14 minut za Ljubljano. Ta vlak v Postojno pride pravočasno, vendar do Ljubljane nikoli ne pride 5 pa 23 minut, kot ima za vikende prihod. Ob koncih tedna je prevoz v službo z vlakom edina izbira, avtobusa namreč tako zgodaj ni. Ob koncih tedna pa v službo redno zamuja. Imela sem tudi že konflikt s sodelavcem zaradi tega, čeprav nisem popolnoma nič kriva in se bi najraje tam pred njim razjokala. Tanja Matjašević se z vlakom v Ljubljano vozi iz Brezovice. Vedno računa na zamude, a kljub temu jo sistem voznih redov in zamud pogosto preseneti. Zdaj gremo na eni postaji pred Ljubljano dol in gremo na avtobus. In tukaj spet pride do enega zapleta, ker včasih se zgodi, da grem jaz na vlak, ki je mednarodni vlak in ta gre naravnost v Ljubljano. Ugotovim pa vmes, da so se oni odločili, da bomo vsaj šli na Brezovci dol in potem spet z avtobusom do Ljubljane. In seveda, ko sem jaz planirala, da bom 15 minut potrebovala do Ljubljane, zdaj potrebujem 45 minut. Se zgodi celo, da ker živim 5 minut od postaje, da rečem, na aplikaciji 10 minut vlak zamuja, prav bom šla kasneje in se je zgodilo, da je bil vlak točen. Še večje težave zaradi zamud imajo tisti, ki se vozijo iz Bele krajine. Že zadnje recimo 4 leta uporabljam vlak kot prevozno sredstvo za prevoz na delo. Jaz se vozim na relaciji Črnomelj-Novo mesto. Opaža, da se zamude zadnjega pol leta večajo. Če so bile nekoč okrog 15 minut, so zdaj že dvakrat daljše. Sem si namenoma tudi beležil zadnje 2 tedna in opažam, da sem bil na vlaku 8 dni, to se pravi 16 voženj. Od teh 8 dneh sem 7-krat imel vlak zamudo večjo od 40 minut, 2-krat celo 1 uro. To se pravi, da sem popoldan prišel na mesto v 40 minutah, sem rabil vožnjo 1,5 ure, da sem prišel do doma. Vlak občasno za vožnjo domov v Belo krajino uporablja tudi novinarska kolegica Ilinka Todorovski. Moje izkušnje zadnjih let so res strašansko slabe. Jaz se spomnim še recimo kot študentka sem se redno vozila in to je bilo ne samo, da je bilo zabavno, ker smo se družili na vlaku, ampak tudi pot hitro minila, ker je bilo vedno vse po voznem redu. Zdaj pa je to, moram reči, norišnica. Fotografije s proge Metlika Novo mesto, ki so nam jih poslali gledalci, razkrivajo, v kako slabem stanju je belokranjska proga. Ta železniška proga, belokranjska proga je bila zgrajena leta 1914. V Belo krajino pa so jo s strašanskimi mukami, sploh postajališče v Črnomlju, pripeljali takrat pomembni veljaki, med katerimi je bil tudi moj prastari oče, tedanji občinski svetnik in kasneje župan Črnomlja Josip Doltar. Ampak meni se zdi, da če so oni lahko to progo takrat zgradili, pa poglejmo papirje, leta 12 so imeli šele končne načrte, leta 14 je po tej progi že vozil vlak in vozil je natanko toliko časa, kot vozi danes. Pa mislim, a je to normalno? Podobne so tudi izkušnje potnikov, ki smo jih srečali na železniški postaji v Ljubljani. Zamude so pa konstantne. Dnevno po več minut, tudi do 3/4 ure. Na kateri relaciji? Trbovlje-Ljubljana. Ni prehudih zamud? Ne, zaenkrat jih še ni bilo. Enkrat je bilo 2 ure, ampak to se je enkrat zgodilo celom leto. Tako malo, mogoče 10 minut, 15 minut. Danes je lih 7 minut, drugače pa lahko po pol ure zamuja, ne vem, malo pomot. Na kateri relaciji? Do Jesenic. Ne samo, da se v zadnjih letih na vozni red vlakov ni več mogoče zanesti. Zdi se, da je zamud vedno več in očitno tudi v prihodnjih letih ne bo nič bolje. Zamude nastajajo iz 3 razlogov. Prvi razlog je investicije, to pomeni primer prenove železniške postaje Ljubljane, kjer se promet odvija pod res izjemno težkimi pogoji. Potem so obvezna vzdrževalna dela, ki potekajo po celi Sloveniji. Tretja zadeva so pa izredni dogodki, to pomeni so pa razni vandalizmi, kraje recimo varnostnih naprav, kraje kablov, v neurjih recimo se zgodijo, pade drevo na progo, zgodi se tudi kakšno povoženje. Z direktorjem potniškega prometa Slovenskih železnic, ki je na tem mestu šele od sredine februarja, se z vlakom peljemo do Litije. V službo se peljem z avtomobilom, večinokrat, vsaj 2-krat na teden se pa peljem z vlakom, po različnih relacijah.
Zaradi tega, da začutim, kaj se dogaja v bistvu na vlakih, pa zaradi tega, da začutim naše potnike. Vlak v Litijo je točen, a naš sogovornik predvideva, da bo vlak, s katerim se bomo vračali, imel zamudo. Dejansko pride z 9-minutno zamudo. Sta dve zapori zaradi vzdrževalnih del, to pomeni, da se odpravljajo počasne vožnje, da se zagotovi varnost in zaradi tega potem se tudi se lahko zgodi zamuda. Kakor sem pa tudi omenil prej, v takem vremenu, to meni, če je dež, neurja, je zasavska proga pač v kanjonu reke Save in treba spremljati, da so kakšni javljalniki, recimo plazov, koliko se to sproži, avtomatsko se uvedejo počasne vožnje, zato da se ne bi zgodila kakršnakoli nesreča. V lanskem letu je bilo na železniškem omrežju kar 581 izrednih dogodkov. Mi v tem trenutku imamo na mesto potniških vlakov tudi 57 nadomestnih prevozov, ravno zaradi teh počasnih voženj in del, ki se izvajajo, kar posledično pomeni, da recimo, ne vem, tisto, kar gre recimo na ceste, moramo potem vlak v odhodu počakati in zaradi tega nastajajo zamude. Slovensko železniško omrežje ima dobrih 1200 km prog, od tega jih je le dobrih 300 km dvotirnih, elektrificiranih pa je le polovica. Kljub vsem vlaganjem v železniško infrastrukturo, ki je v zadnjih 15 letih res ogromno in predvsem v zadnjem času, pač nimamo čarovne palčke, da bi vse proge naenkrat prenovili. In zakaj za določen čas ne zaprejo na primer primorske proge, jo obnovijo in znova odprejo, namesto da jo že več let postopno prenavljajo, ob tem pa podaljšujejo potovalne čase do absurda in seštevajo zamude. Če bi mi v tem trenutku zaprli primorsko progo ali pa kjerokoli progo, pomeni ustavimo dotok tovora ali potnikov, pa gremo mogoče samo tovora, gospodarstva v Luko Koper in to je potem enormna škoda. A potniki so do slovenskih železnic kritični in naštevajo, kaj vse bi se dalo izboljšati. Od boljšega sistema obveščanja o zamudah do dodatnih vlakovnih kompozicij na najbolj obremenjenih relacijah, ker so vlaki kljub vsemu prenatrpani. Po mojem so neke rešitve preprosto logistične. Pravo križanje, torej več možnosti križanj, kolikor vem, je eno križanje v Uršnih Seljih, naslednjo šele v Črnomlju, torej če pride do nekega izpada, se v Semiču sploh ne morejo križati in kar naenkrat se na zamude, ki jih že imamo, nabere še, ne vem, zamuda pol ure. Tihi vagoni, vagoni za domače živali, to je nekaj, kar se za nas zdi znanstvena fantastika. Mi se še vedno pogovarjamo o tem, da vlak mora biti točen, da si želimo, da bi bil javni prevoz hitrejši kot pa avto. Če vedo, da so zamude, zakaj tega ne vkalkulirajo v vozni red? V redu, pa bomo vedeli, če potrebuješ za pot od Črnomlja do Ljubljane, ne vem, 5-6 ur, naj napišejo, pa bo moja mama sredi noči vstala in bo pravočasno prišla v Ljubljano. Pa vendarle se število potnikov na vlakih vsako leto povečuje. Od leta 2020 do lani se je več kot podvojilo, z dobrih 8 milijonov na skoraj 17. Dejstvo je, da ima potovanje z vlakom številne prednosti. Je udobno, varno, poceni in prijazno do okolja, a vse to pogosto ne odtehta največje pomanjkljivosti – hitrosti. V zadnjih 2 tednih resno razmišljam, da bom opustil in tudi kolikor gledam na vlaku, ker ni nas veliko, ki se z vlakom vozimo na delo in se na videz poznamo na tej relaciji, sem že opazil, da je več teh se odločilo in prenehalo za vožnjo z vlakom. Moj recept je, naj se kazensko vozi vodstvo Slovenskih železnic enkrat na teden po tej progi in naj ugotovi, ne samo trpi, ampak naj tudi ugotovi, kako to zadevo rešiti. Jaz mislim, da dokler ne bo omrežje v celoti prenovljeno, ali pa bi rekel, če želimo tako, da bi bilo res idealno, da bi imel dvotirnost posod, do takrat bodo zamude nastajale. To pa pomeni desetletje ali več. Potovanje z vlakom, ki bo v Sloveniji vozil 160 km/h, se tako danes zdijo še zelo oddaljene sanje.